Dobrodošli na Markovce. Mama je bežala od doma, zadrževala se nam v lokalu, skoraj bi pizda postala alkoholik. Kaj se tam ni dogajalo? In zato pravim, dragi moji mladi ljudje, ne biti neki kriminalci, ker to ne pije vode. Škodi sebi, družini in to je brez veze. Res je brez veze. Ja, jaz mislim, da ko sta se moja dva ločila, da je točno to bil, dajmo reči, vzrok. Ko smo živeli še skupaj in je bil foter doma, me je imel pod kontrolo, sem imel disciplino. Kot je foter se ločil z mamo, so šle stvari izpod kontrole. Ne. Strgam pa sketne, zanimale so me neumnosti. Dobrodošli v oddaji Magdor Izla. No pa da pozdravimo prvega 19-letnega Vauksa. Ne, sem zdrav! Ja, ki imam ful denarja in valjda repamo denarjo v avtih, v kurvah. To ni rep, to je drag. Ja, je to drag! Ja, a nek snemam, daj ti pričem pol, ajde. Jaz sem reper! Mam toliko denarja, da ne gre v sleper! Jam! Motherfucker, this is goal, nigga. BOM KURAC! To je še vedno. Neka kriminalna dejanja, še dan danes plačujem te kazni. Na policiji sem prespal ene petkrat, pijan, nasilen, vandal. To je bilo ugabno, kar sem delal. Nihče me ni mogel, bom rekel, umiriti. Nihče, ne mama, ne kolegi, noben. Probavali so, ampak jaz sem bil nemogoč. To sem bil zver, to sem bil žival. Samo destruktiven, vprašanje časa je Bog dal v neredu pizdarjo. Do policistov? V treznem stanju korekten odnos, se je dalo pogovarjati vse. V alkoholiziranem stanju, da sem bolj strokovno izrazil, v alkoholiziranem stanju je pa Jan rad iskal mejo. No? Rad si iskal mejo. Mejo živcev policista, kje bo nastopila, bomo rekli, trda roka pravice. Ne? In ne bo več bilo nekega dialoga. Konec demokracije bi se reklo temu. Tašen si bil, ja. In jaz mislim, da sem se zadnji čas odločil, ko nisem imel več evra, nisem imel kje zabiti, noben kolega me niti ni več mogel vzeti pod streho in sem se takrat odločil, da grem fotru na Koroško. In ta Koroška je moje zmešane možgane umirila in takrat sem malo drugače gledal na to življenje, ker sem se odmaknil od teh ljudi, odmaknil od tega toksičnega okolja in se postavil na noge in začel delati to, kar me veseli, spremenil pogled na svet in sem to, kar sem. Še dan danes treba kaj narediti, delam na sebi vsak dan, ampak jaz sem tako hvaležen za to Koroško, da sem spizdil od tega, ker po moje bi še dan danes bil tu. Vprašanje, kakšen bi bil. Ok, kaj mi je Markovec vzel? Tako, da bi odgovoril ono posplošeno, bi rekel mladost. Ne? Vzel mi je pač dosti enega cajta, ki sem, ne vem, ko smo gnili na klopcah ali pri tebi doma ali kjerkoli, živeli iz dneva v dan, ni noben ni vlagal, ni noben investiral vase v prihodnost, pač tu se je poznalo in to je bilo kar neki let, pač tako da ja, na kratko vzel mi je, ne vem, enih 7-8 let lajfa, bi se lahko reklo. Prazen hladilnik, brez jest, položnice nisem mogla plačevati, fehtala, da nam naj ne izklopijo, fehtala to. Lačen ne enkrat, skoraj vsakič. V taverni v Kopru, pod unji na streškom, bil en oder in pač bila prijava navadna. Hrup, mladina tam, galami, poje, ne vem, razbija, zdaj ne vem, če razbijela, ampak dobro. Glavno pridemo tam in valjda Jan in ekipa. Nič, polno smeha z njihove strani, mi probamo to nekaj resno izpeljati, ampak je šlo čisto v drugo stran. Jano se je tako zdelo to zabavno in začel teči gori dol in pač, ne bom rekel izzival, ampak ja, izzival v bistvu v nek dvoboj, da gremo v šprinti, kdo je hitrejši, ne, ampak
nismo bili lih od muda, ne, da bi rekli, da bomo šli teč in se dajat s pijanimi. Ja. V glavne ne, rešilo se je na lep način, da smo z besedo so nas razumeli, kaj smo hoteli povedati, in oni so šli svojo pot in mi tudi, tako da. Markovec, zdaj jaz tukaj ne bom razlagal zgodovino na dolgo in široko. Tukaj bo predvsem, kje sem odraščal, kaj smo delali, kako smo odraščali in po katerih placih smo se zbirali, tako da nekako pokažem, iz kje sem doma oziroma kje so doma, pa dajmo reči moje korenine. Markovec oziroma včasih Markov hrib, Sveti Mark je bil takrat zaveznik Beneške republike, kasneje se to preimenovalo v Markovec, Markovec City, Narkovec. Umetna inteligenca mi je povedala, da Markovec naj bi imel 5000 prebivalcev, zdaj ne vem, koliko je ta podatek legitimen. Tako da ja, Markovec se je začel razvijati v 60-ih, tu nekje, ko je pač Jugoslavija bila v gospodarskem razcvetu. In potem nekje v 70-ih so začeli Markovec spreminjati, bom rekel, v nekakšno urbano naselje. To seveda ni bilo pogodo takratnim kmetom, ker so se pač bali, da bo Markovec dobil totalno drugo podobo. So bili pa za ljudje, ki so delali v tovarnah. Ne. V 80-ih so začeli graditi bloke za delavce v takratnih tovarnah. Potem kasneje v 90-ih, pa tudi no, v 80-ih, so pa začeli še graditi bloke za družine. In tako se je počasi Markovec razvil v to, kar je danes. Ja nič, dobrodošli na tem famoznem Markovcu. To igrišče je igrišče, dajmo reči, od krožne ceste 10 oziroma od krožne ceste. Tu se je zgodilo vse, tu sem odraščal, tu sem začel, bom rekel, delati prve korake pri nogometu. Prvič se napil, prvič probal joint. Dobro, prvič fukal ravno nisem, tu sem v sobi zgoraj, tukaj 20 metrov stran. Se je pa tu zgodilo vse in dejansko to igrišče bom nekako vedno nosil v spominu, ker si mislim, da vsak ima en košček sveta, ki ga zelo rad obišče, to je to igrišče. Ker tu se je pač zgodilo vse in čeprav je v zelo slabem stanju, res je neurejeno igrišče, je vseeno, bom rekel, tukaj se je Valkman zgradil in tukaj je Valkman postavil korenine in zaradi vsega tega sem to, kar sem. Idiot, ampak mislim, da imam možgane pa srce na pravem mestu. Ja. To je igrišče s pogledom na morje, vse naokoli so bloki in dejansko je igrišče zelo cinematično. In čudi me, da niso tu še posneli kakšen mladinski film. Jebem ti komarje. Je pa res igrišče, bom rekel, na brutalnem placu, ko je urejeno. In takrat so bila vsa igrala zastarana, zdaj vse to novo, ampak je bilo takrat dosti lepše in dosti bolj tako pristno. Zdanes je pa sameva tako kot vsa igrišča, ker so pač otroci na telefonih. Če bi to snemal 20 let nazaj, bi mi tam se drli in igrali in liga prvako v živo. Zdaj je pa nič. To igrišče je bilo tukaj v krožni, bom rekel, najbolj znano po goličih. To sta dva mala gola, ki smo postavili en gol tu in en gol smo postavili na konec in tukaj se je odvijalo, bom rekel, liga prvakov. Mi smo se dejansko tako zmotivirali in tako pripravili do tega, da ko si dal gol, si se veselil, ampak pristno in iskreno, to si slekel majco, si tekel, vrgul si se na kolena, organizirali smo turnirje in dejansko to igrišče je bilo petek, svetek, praznik, mrzlo, vroče, to nismo imeli meja, mi smo igrali nogomet, kadarkoli smo imeli, bom rekel, en uro ali dve na razpolago. Tu smo se stepli, tu smo dajali gole, bili so solze sreče, solze žalosti. Enkrat sem celo pripeljal iz doma radio na baterije s CD-ji. To je bilo takrat, ko da imaš zdaj najnovejši iPhone. In vsakič, ko je padel gol, smo dali muziko, delali smo transparente reklamne. In dejansko si se na tem igrišču počutil, po moje, lih tako kot se Luka Modrić na Santiago Bernabeu. Teh občutkov malo zaboli, ko veš, da jih nikoli več ne bo. Ker bolj ko se staraš, teže dobiš ta občutek, ki si ga imel kot otrok, oziroma to je po moje že nemogoče. Zato se pač vračaš na take place in obujaš spomine. Jebote, Markovec. MC Markovec je ti u džiru, mi smo na vrsti, pusti nas na miru. Jebem ti mater, hoćem preklinjat, ajde mali mrš mali, nekaj nas prekinja. MC Markovec je ti u džiru, mi smo na vrsti, pusti nas na miru. Jebem ti mater, hoćem preklinjat, ajde mali mrš mali, nekaj nas prekinja.
Ajoj, ja, takrat itak je bil tobak in to smo si zvijali cigarete, te prijatelji pač, ki so bili. Oni meni, pravim jaz, dejte mi zmota ten cigaret, oni mi zmotajo, jaz to vlečem, kadim, kadim. Kar naenkrat nekaj slabo, mi se vrti, zabruha. Pizda, kaj je bila? Trava je bila notri v tobaku. In si bila zadeta. In sem bila zadeta, slabo. Slabo mi je bilo. Take barabe smo bili. Take barabe ste bile. Ste bi ste bili, ja. Tak. In pol ste mi to čez en čas, nedolgo je to trajalo, da ste mi to pol povedali, da ste mi potaknili travo notri vmes tobaka. Bili so narkomani. In narkomani, to se je dosti dogajalo, da so kdaj, ono, koga vropali in itak so se vedno spravljali na take žrtve, pač na otroke ali pa na neke starejše. In glede tega je bilo, ja, Markovec se je klical Narkovec, le je vedno bilo droga, kriminal in tu sem spada tudi nasilje, tako da ja, pač je bil nevaren, ja. Markovec mi je dal ogromnenih stvari, čeprav sem posledično zdaj Markovca tudi dosti stvari izgubil. Mi je pa dal nek karakter in spoznal ogromne ene greznice ljudi, ki ti potem posledično mogoče lažje pomaga v lajfu naprej, no, da veš, kakšnih ljudi se izogibati. Rekli smo jim zelene, nič kaj inovativnega in revolucionarnega, zakaj zelene? Zato, ker barva klopc takrat je bila zelena. In večinoma vsi placi, ker smo se zadrževali in družili, so dobili ime po klopcah. Zdaj so te klopce posrane, polne dreka, včasih je bilo to malenkost bolj urejeno. In ko smo prišli iz te faze goličev v fazo klopc, ko smo bili na goličih, smo bili še otroci, nas je zanimal šport. Ko si prišel pa v fazo klopci, pa bil že srednja šola, zanimale so te prasice, alkohol, droga, kriminal, Golubovič, ne, ti si hotel pač biti zajeban. In tako kot ta drek gnije tu na teh klopcah, tako smo včasih gnili mi. In to je odličen prikaz, kako smo stagnirali in gnili cele dneve na teh božjih klopcah. Tu sem, mislim, da prvič tudi probal joint, tu smo se napijali, tu smo razgrajali, to smo bili pač to, kar ne bi ravno želel videti, da je moj otrok. Večinoma odvisni od socialnih transferjev, ampak zgodbe so pa bile in včasih, jaz ne vem, kako za Božjo materno, si sedel 10 ur, ampak to je minilo tako. Zdaj ne morem 1 uro sedeti na klopci. Ampak to je to, ker smo bili neumni in ko si neumen, pač čas gre, no se zdaj, nisem neumen. Prokleti komarji. Blok, ki ga vidite za mano, je pa krožna cesta 10. In tukaj se je Jan Vaukman kalil. Tukaj je Jan Vaukman, bom rekel, ustvarjal svojo prvo muziko, montiral svoj prvi video spot, miksal prve pesmi, sestavljal prva besedila in tudi prvič svojega luleka umočil v sobi. Bom vam pokazal, kje. Ta naš balkon, iz tega balkona je bilo slišati vse. Grozno. To je bilo grozno. Jaz sem bežala od doma, sem šla gor v gostilno, da sem pila, da sem pozabila na vse to. Da nisem bila doma, ker to je bilo ko na železniški postaji. To so hodili gor, dol, kažin, žur, kadili, ma ni da ni. Mislim, grozno. Vrati na majtko moje! Ne moje! Aje, kaj se tam ni dogajalo? To je zgledalo kot en hangover film, ali kaj, Project X. Polomljen umivalnik, polito po tleh, razbiti kozarci, policija je bila itak vsak dan tam. Koliko, v enem letu koliko prijav? 300, 200, 250 prijav? Ne vem. Pizde, to je bilo, ja, šov. Snemanje komadov ob 2 zjutraj, ko sosedi spijo. Po moje se je vohalo ganđe, kot se nekje v sredi Jamajke ne voha, do raznih takih in drugačnih krikov, glasbe in znalo nas je biti v eni dnevni po 30 ljudi in več. To je bila ena taka mini diskoteka. Dobrodošli so bili vsi, vse nacije, vse rase. Crazy house, tu je enih spominov, ja, in enih neumnosti. Kaj se je dogajalo? Mislim, ja, to je bil plac, kjer se je družila gamad na kupu. Ja, res smo bili gamad. Pili smo skoraj vsak večer, pohali smo in na balkonu in zunaj in potem, ko je Boga Darjana zaspala tudi noto. Svašta se je dogajalo od nedožnega pitja in kajenja do delanja pak.
To kuhanja, neumnosti, vse živo smo delali. Celo žurke smo imeli in za novo leto in za rojstne dneve, strinjanjem ali ne strinjanjem blokovskih sostanovalcev ali ne. Tako da ja, Crazy House se je dogajalo res svašta. Kaj smo vse delali? To je tak bilo alkohol, droge, razbijanje, dretje, celo, mislim, da je celo nek fajt enkrat bil gor, ko sem jaz bil. Ne vem, vse neke take stvari, ki naj se ne bi delali v stanovanju, smo mi delali. Najbolj primitivni ljudje, od perspektivcev do svašta. In s sosedom smo šli pošteno na kurac. Jaz se vam vsem opravičujem. Vem, da je bilo kar nehumano, kar smo mi tu gor delali. Ne bom povedal vse, ker bi po moje šlo še v zapor. No, vse sem tudi dobil to pogojno in ja, sem plačal, bom rekel, kar en pošten davek za vse neumnarije, ki so se tu zgodile. Jaz sploh ne razumem, kako so moji možgani dovolili, da sem jaz vsak dan prenašal toliko ljudi. Prinesli tak niso nič, redko kdo kaj, vse so nam pojedli, vse so nam spili, že tako nismo imeli nič. Ampak meni je bilo fajn, zato ker jaz sem takrat hotel nek respekt. A, jaz sem pa zajeban, je prival, kmenu se zbiramo, tam je droga, tam je trava. No in kasneje smo enega lepega dne, mislim, da je bil 1. april, jaz sem lih pil in kar naenkrat nekdo potrka na vrata. Sem bil na hišni preiskavi pri Janu, v glavnem, da se razpomnim, mislim, da je bilo proti večeru. So se pripravljali v glavnem, kako vstopiti prije do stanovanja, kako vstopiti v stanovanje. Smo rekli, nič, gremo potrkati, pa bomo videli, vse bo kdo odprl. Mi potrkamo, ni noben prišel odpret, ampak je bilo samo odprto naprej. In tako smo prišli noter, potem je bilo presenečenje. Ne? Če se ne motim, lih bil 1. april, tako da bi moglo biti kot prva aprilska šala, ne? Ampak ni bila, je bila resnica. Sedela itak s kolegico, smo pile in zvoni telefon in me kličejo iz policijske postaje, da imamo hišno preiskavo doma. In jaz pravim, kaj 1. april, je to šala, je to zajebancija, pravi ne, prosim, če pridete domov, imate hišno preiskavo. Jaz sem se primila za glavo, sem rekla, joj, fak, sem rekla, kaj je to? In sem šla domov in ko sem prišla domov, ko sem videla vse policijo, pse, vse, mi je kar slabo ratalo, ne. Pač hotel sem iti do tebe gor, nisem niti nobenega klical, ki ti si kar uletel do tebe gor. Pač ti si pozvonil dol in tam niti ni noben na domofonu vprašal, ej, kdo je. Samo vrata so se odprla in ti si šel gor. In jaz na poti gor vidim enega frenda, ono kao, kaj ti je, grem gor do Vauksa, kao, ne, do Jana in Tima. In pravi on, ne id gor, kao, zdaj gor racija, so panduri in to, so jih dobili. Jaz sem gledam, kaj, what? In ono, pol naslednji dan zvem, ne, bilo ono, pretresli tam, pač, ni da ni najdli. Bum, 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 da, ba, policija, buf, duf, duf. Ko v filmu razmetali se nas ko male mačke, mene na zid, lisice, kaj zdaj, ne? Nič hišna preiskava, ker se je toliko prijav zbralo in sosedje soba je zbirali podpise, da se pač sproži hišna preiskava. In potem smo pač odgovarjali. Itak najebali smo jaz, brat pa mama. Niso najdli nič, najdli so, ne vem, 0,01 gram, se pravi nič takega, ampak ker smo dovoljevali, da se lahko konzumira ganja, smo zaradi tega najebali. Jaz sem dobil 2 leti pogojne, plus, če bi v tem času naredil isto, bi šel, mislim, da za 1 leto ali pol leta sedeti. Je bilo pa malo rizično, ker mama je prav tako zaposlena na policiji in ni bilo ravno to lepo. In to so pač te stvari, na katere nisem ponosen. Ampak vam povem, da biti zajeban ne priješ nikamor. Ne biti gangsteri. Bodi športnik, bodi genij, bodi matematik, bodi, ne vem, magister, direktor, karkoli. Naj te zabavajo, če si pifler. Samo vrijeme ti se boš njim smejal čez 10-15 let. Tukaj v Fuego bar sem pa posnel en kader za Čale Sale, TNT. Tam ko pijemo otroški šampanc. To je posneto v Fuego bar. In za mano je pročelje bloka, kjer sem odraščal. Tukaj pred blokom smo se zadrževali kot otroci, spuščali smo avtke po teh klančkih med stopnicami in ne bom pozabil gospa Augusta, ki je že pokojna, naj počiva v miru. Nam je vedno rada težila in nas podkupovala z bomboni, naj gremo se raje igrati na igrišče, kot pa da razgrajamo tukaj spredaj. Mi smo pač raje se tu zadrževali, ker so nam bili tej klančki zelo fascinantni in smo spuščali te avtke. Živeli smo v prvem štuku, tako je gor na levo. In to je bilo to, ne. In ko si v šoli kaj
zafukal, čeprav je bilo samo 16 stopnic do vrat, si teh 16 stopnic hodil 5 minut, ker si želel podaljšati to pot in razmisliti, kaj bom zdaj rekel fotru, zakaj sem pisal 2 in ne 5. Ja, poglej ga. Ne bi več tu živel, ni šans, nikoli v bloku, sploh v teh komunističnih blokih, ni šans. Zdaj pa... to je... Ja, hvala. To je pa zdaj Nobel. Poglej, rdeč tepih. Madonna. Daj, da vidim lift. Ja, živ jo. Ok, so ga zrihteli. Sem mislil, da je še vedno star. To je bil tako starinski lift. Komunizem 101%, ampak ok, so ga zrihteli. No, dosti boljše kot to, kar je bilo 20 let nazaj. Jebote, Markovec. Nothing can stop me, I'm all the way up. Ajoj, prazen hladilnik, brez jest. Ko je bilo ona stiska, kjer nismo delali ne jaz, ne brat, hrane ni bilo. Lačen ne enkrat, skoraj vsakič, prevečkrat. Položnice nisem mogla plačevati, to je bilo vse. Skoraj so nam izklopili elektriko, vodo, prosla. Fehtala, da nam naj ne izklopijo, fehtala to, vse po... poniževala, vse prosila, da smo ja imeli nekaj, ampak nič od nič. Zdokar takrat, jaz itak spoh nisem štekal, kaj mi delamo. Jaz nisem vedel takrat, da je to narobe, kar mi delamo. Meni se ona smila enih 5 let kasneje, ko sem v bistvu, pač, ko se vse to nehalo, ko je bilo vsega tega konec in ko sem jo videl, da je zgubila stanovanje, da je pač bila nekje v najemu. Takrat, pol onako, ko sem vse to se spominjal nazaj, sem mislil, fuck, stari, ne, Boga Dorjana, ja, tako da pač se mi smili danes. To za mano je pa, mi smo rekli, center Markovca, ampak sem presenečen, da dejansko ogromno njih trgovin, včasih je bilo trgovina, prazno, zdaj pa vidim, da je kar vse zafilano. Tukaj smo pač kot otroci šli v mesnico po meso, trgovino, na banko, do trafike. Kot otrok je bilo zopet fajn iti zjutraj v trgovino, mami po meso, si imel listek, aha, to moram kupiti, opazoval ljudi, ne. Zdaj pa pač, ne vem, bedno se počutim tu, ampak je pa pač center Markovca in sem ga mogel pokazati. Je pa tu živel en gospod, ne vem, če še živi. Mislim, da imel tudi eno napako in se tako hodil in si kar nekaj slišal. Njega smo se ful bali, ne. Ampak otroci smo bili, nismo pač vedeli, da gospod je bolan. Ena zanimivost, drugače nič posebnega, to sem z centra, razen Mercator. Kaj naj vam povem, kot to, da smo pokradili več kot Ivica Todorić, pa ne, da smo kradili in potem prodajali naprej, ampak kradili smo, zdaj se bo to slišalo zelo filmsko in napihnjeno, ampak za preživetje. Kradili smo večinoma hrano, jaz upam, da ne bom zdaj uvaden zaradi tega, ampak jaz mislim, da če kradeš hrano, to za me ni kriminal. Kradili smo meso, paštete, kruh, tako da nismo pa nikoli kradili, da bi kasneje prodajali te dobrine naprej in služili keš. Izključno samo zato, da smo pač preživeli, starši niso imeli, hladilnik je bil prazen, mi nismo hoteli delati, ker smo bili lenuhi, mi smo pač kradili, kar je daleč od tega, da bi bil na to ponosen. Ampak vam samo povem, kaj se je dogajalo, iskreno in pristno, tako kot je bilo. Nič olepšal. Ga imam pa spet kot vse tudi v lepem spominu, ko smo zadnje evre in takrat še tolarje zbirali in potem si prišel v Mercator in si okleval. Zdaj, če si kupim to čokoladico, ne morem tega. Tako da smo bliže takrat pravi matematiki. Lepi cajti, ali revščina je zlo. To trafiko za mano pa moram izpostaviti, sicer gospe Branke ni več. Vedno smo rekli, gremo do Branke po cigarete, grem do Branke po poge, tiste poge, ki smo zbirali iz kartona, ki si s tistimi slimerji, smo mi rekli. Pa po Pokemon karte vse je imela Branka, ne. Tako da Branka je bila ena taka
ko nek supermarket, vse, kar smo želeli, smo šli do Branke, zdaj pač več ni, ampak imam lepe spomine tudi na to trafiko, kar ti je poželelo srce si dobil, pa tudi moji mame je šla večkrat na roko, ko si imela denarja za cigarete in potem je pač prinesla, ko je dobila plačo. To so vse surove zgodbe z Markovca, nimaš kaj. Opazim na klopcah mogoče še ljudi kakšne, ampak to niso tašni kriminalci, problematiki, kot smo to mi bili, to so bolj skolirana mladina, vse večje družin, tako da Markovec ni več, kar je nekoč bil, če je to kdaj bil. To za mano so pa bele, oziroma niso več bele, so rjave klopce. Leta nazaj so bile klopce bele, tukaj je zdaj mir. Družinam prijazno okolje, včasih smo se tu zbirali, oziroma nisem bil toliko tukaj kot na krožnji, ampak včasih sem se tudi jaz tukaj rad podružil. Iz okoliških blokov smo se tu zadrževali in rojevali so se predvsem lovačke pričane. Kdo je koga, kdo je kako zajeban, kdo je komu bežal, kdo je koga na lomu, kaj je on prodal, koliko je zaslužil. Drugače pa to na belih je bilo znano predvsem kot na vsakih klopcah, da smo cele dneve se tu zadrževali in recimo ne vem, včasih si bil tu ob 11. dopoldan in si prišel 6 ur kasneje in so bili ljudje že pijani, agresivni. Dobar dan, gospa. Dobar dan, dobar dan. Kar počasi. Kar počasi. Vi morate reči, da pojte bolj hito. Kar počasi. Jaz jih malo snemam v Markovcu, ko sem tu odrašel, veste, za to. Zato je kamera tam. Motim, ne? Ne, nič. Tu sem odraščal in zdaj čez 20 let govorim, kako je bilo včasih tu živeti. Jaz tukaj hodim od leta 74. Potrat so se bloki začeli graditi, ne? Ko se je to začelo graditi. In potem smo prišli z dežele tu notri. Jaz imam 92. Ne, resno? Jaz sem bi dal 72. A ja, ne. No, ta gospa je pa bila po moje ena prvih prebivalk na Markovcu, ne, rekla, da se je oselila leta 73, ko se tu se začelo graditi. In to za mano je pa po moje najlepši kader na Markovcu. Tu je živel moj sošolec, Jan Buco, ki sem ga vsako jutro čakal, tu nekje pri krožnem, da je on prišel iz 7. štuka dol in potem sva skupaj odcepetala proti osnovni šoli Antona Ukmarja. To je pa Anton Ukmar šola, na katero sem obiskoval do 8. razreda. Moja generacija je bila zadnja 8-letka in nimam ene slabe besede za to šolo. Res je bila šola, tako kot mora biti, šola s pogledom na morje. Sicer ta razgled na morje nam ni pomenil nič. Ogromno lepih spominov, res ena boljših šol in nekako mi bo žal, da moj otrok ne bo mogel na tej šoli odraščati, ker pač ne živim več v Kopru. Tako da res brutalna šola in še dan danes se spomnim imena vseh učiteljev in učiteljic, ki so me učile, tako da zdaj vam jih bom prav naštel. Od 1. do 3. me je učila Jasna Bonaca Miklavčič, daleč najboljša učiteljica, vsi smo bili zaljubljeni v njo res. Tako kot je ona bi mogli biti vsi učitelji in mislim, da bi bil svet za 1% lepši. Potem od 3. do 5. razreda me je učila Nevija Benčina Smotlak, prav tako BP. In od 6. do 8. se pravi, ko smo prestopili ta prag, mi smo do takrat samo gledali 6. 8. razrede, ljubčkajo se, wow, objemajo se, a bom jaz tudi imel uhan, a se bomo tudi mi šlatali, ne. Do 5. razreda še nekako ugotavljaš, zakaj tvoj pimpek stoji, od takrat naprej pa si točno vedel, ne. No in pa smo mi predstopili to magično mejo in šli iz 6. do 8. in takrat pa si imel od 6. do 8. si pa tehniko si imel tu, geografija tu, zgodovina tam. Takrat je bila naša učiteljica Alenka Veselica. Z njo sem mogoče bil kdaj na bojni nogi, ampak prav tako v redu. Bil sem zelo priden učenec. Same petke, ko sem pisal trojko, sem se jokal. Da sem pisal enko, bi to bil konec sveta, jaz sem mislil, zdaj je gotovo, ne. Jaz bom bil, ne vem, na ulici, brezdomec. Izpostavil bi pa še Gregorič, učitelj za športno. Zelo poseben učitelj. Včasih smo imeli pol ure mašo pred učno uro, ampak njega sem imel rad, pa Brdar da sem imel fiziko, on je bil pa Balkanac in njega poslušati, terapija za ušesa, on je vedel, on je bil enciklopedija znanja. Danes pa ne vem, kako je, upam, da je tudi tako fajn, kot je bilo včasih. Tu smo se pa predvsem zadrževali, ko je bila malca, tu smo ponavadi igrali nogomet, tu so bile včasih taki dve črti, da smo vedeli, tu je gol pa tam, ali pa če smo imeli dovolj časa, smo hitro laufali na igrišče zgore in smo tam potem igrali nogomet in prišli celi prepoteni nazaj v učilnico. Tistih 20 minut, to je bilo to, to gremo na nož, treba zmagati. Drugače pa Anton Ukmar je bil partizan, revolucionar, po njem je tudi poimenovana šola. In še nekaj bi povedal, recimo Rado Gregorič, ki sem ga izpostavil, on je bil najbolj znan, da je tako dal roke, prišel tako do tebe in tako te je gledal.
tako te je gledal in pravi, kaj, ne da ti vidim čevlje. En kamenček, da si imel na supergi, nisi smel k uri športne vzgoje, zato ker bi pač uničil parket. Tudi če si dal ti pred njim ta kamenček ven, ne, si mogel biti bos. Rad se ga spomnim. Zdaj ne vem, kakšna je hierarhična lestvica v današnjih časih, ampak barabe in tisti frajeri so ponavadi med malce sedeli v teh krogih. Tisti so bili najlepše oblečeni, najlepše in so imeli najlepše punce. Mi, piflari, kot sem bil jaz pa luzeri, smo pa pač bili skriti v kotih, sramežljivi. Jaz sem bil tako sramežljiv, fan, bok ne daj. Po mojem so mislili, da sem gej doma, ker vsakeč, ko je prišla ženska do mene, sem šel stran. To je to. Tu se razvijaš, cel life se učiš, spreminjaš. Tako, mi smo se spoznali v bistvu preko Facebooka, jaz sem z Janovim bratom, on je bil moj sošolec v osnovni. In nič, jaz sem bil prvi, ki mu je začel snemati videospote. Tam smo našli eno staro kamerama, to je bilo v nič časih dobeni mi videospot. To ga smo delali mi, realno smo bili po mojem pionirji v temu kamera, montaža, zajebancija in stvari so se prijemale, vedno več foka je to spremljalo in to nas je hajepalo in pač v tem smo se v bistvu mi našli in... Fak, je to je bila celo umetnost. V tistih časih je že to bil full luksus, ono, med uni web mikrofon, spomneš, ali pa uni slušalk. Uno je bilo noro, na uno smo snemali, v glavnem ja, hardcore umetnost in hardcore studio. Jaz sem takrat potem zbral neki denarje, kupil sem takrat Canon, malo bolj zajeben z onimi objektivi in ko se je to dalo na računalnik, to je potem samo začel ogen. To se je snemalo vsak dan, zajebancije, videospoti, neki blogi, to, kar smo delali mi, takrat ravno ni delo še noben. In tudi drugi artisti so nas klicali za sodelovanja. Dan je bil več ali manj povezan, žurka, snemanje, zajebancija, to je bil naš life. To za mano je pa bosansko, verjetno ne rabim razlagati, zakaj bosansko. Sicer na tem igrišču se nisem toliko zadrževal, ker je bilo od krožne malo odmaknjeno in vse veš, tako greš iz druge soseske, v druge je nevarno, da te kje ustrelijo. Šalo na stran, bil sem ene parkrat in to, ko sem bil, nisem mogel govoriti, to je bil nov svet, to so ljudje igrali nogomet, ping-pong, košarko, to je bilo res. To, kar tam dol ni bilo, je bilo tu in potem si ti gledal in si rekel, upam, da bom tudi jaz kdaj na tem igrišču z njimi igral nogomet. Kljub temu, da so bili iz Bosne, Srbije, Hrvaške, Albanije, Makedonije, vseeno so se družili in še dan danes živijo pač v simfoniji. So pa bili vedno znani po največjem ognjemetu, videospoti, so se tu snemali. Ja, na bosanskem ena zgodba je bila dobra, ko smo pokali s karabitom okoli novega leta, smo napolnili sod s karabitom in pol to je streljalo čez blok. To so bile bombe, da so se tresle šipe in užigali alarmi. In enkrat je bilo ful zanimivo, ko so prišli policaji prav z Marico, dol smo se razbežali, da se nas je družilo po, ne vem, 15, 20. In to je bilo cel šov, ne. In je še ena taka zgodba, čeprav to je pa moja edina procesija, kjer nisem bil zraven, ampak eno noč so se odločili, da grejo naprej, potem ko smo pili, jaz sem šel spat, ker sem bil takrat z eno punco in smo se nekaj spičila. In oni so takrat imeli eno tako zanimivo, bom rekel, turnejo, pokradili so polno skrinjo sladoleda. In jaz sem takrat spal na kauču in se spomnim tako ob 3 zjutraj, čujem neko šušljanje, ko jaz odprem oči, ko vidim dva, kako filata mojo skrinjo, tako milijon sladoledov. Jaz, kje ste to dobili, ne? Ja, na skrinja je bila odprta dol v Kopru. No, oni so ta sladoled metali po balkonih. Gospa, boste sladoled metali na balkone. Igrišče je bilo polno papirja od teh sladoledov. Mi je pa žal, da nisem bil zraven, ker ta noč je bila fukjena, ker so tudi potem Italijanom v prikolicah tolkli gor in jim motli njihov dremež in kričali tu, vaj, via. Tako da res mi je žal, da nisem bil tu zdraven. Najbolj znana zadeva z Markovca definitivno nisem jaz, ampak ta predor za mano. Pa ni znan zato, ker bi to bil, ne vem, nek tehnološka revolucionarna zadeva ali pa ne vem kako napredna gradnja. Gre za to, ker se je tunel gradil dolgih 11 let. Mogel bi biti zgrajen v 4, ampak od leta 2004 do 2015 se je to vleklo. Zakaj se je vleklo? Firme so šle v mesto stečaj, oglomno ene papirologije, birokracijskih ovir in tako naprej. Po domači povedano, prali in kradli so denar. Znam pa še zato, ker je pristal na Discoveryju. In na Discoveryju Američani neumni kot so so natvezli toliko enih gluposti. Povedali so, da ta tunel povezuje Italijo in Hrvaško in da se Medela in Žosterna stojita na nekakšnem vulkanu in je nevarno, da pride do
pizdarije. Na koncu je stal projekt 64 milijonov evrov, gre za 2, oziroma okoli 2 km dolg predor v obe smeri. Nič posebnega, vse te neboloze okoli tega tunela so pač naredile ta tunel znan in famozen. In zato pravim, dragi moji mladi ljudje, ne biti neki kriminalci, ker to je, to ne pije vode. Škodi sebi, družini in to je brez veze. Res je brez veze.